Gospod Kras, dopoldansko omizje je bilo namenjeno predstavitvi novosti, ki se dogaja v prenosnem sistemu. Kateri so bili temeljni poudarki dopoldanskega panela? Panel, ki smo ga pripravili, dopoldne smo poimenovali novi oziroma tehnološki izzivi prenosnih omrežij bodočnosti. V tem okviru smo pripravili tri vabljena predavanja z različnih tehnološko-tehničnih področij. Vsako na svojem področju je tisto, ki pravzaprav predstavlja trend novih tehnoloških rešitev oziroma smer, kamor bo ta tehnologija šla. V prvem predavanju, ki ga je predstavil gospod Lišer iz podjetja GE Grid Solutions, smo govorili o okoljsko prijaznejšem izolacijskem mediju, ki predstavlja nadomestek dosedaj uveljavljenemu plinu SF6, in sicer vse korporacije, večje korporacije razvijajo rešitve, ki bi nadomestile SF6. Zdi se, da je mogoče najdlje šlo podjetje GE Solutions, torej General Electric. Razvili so tehnološko rešitev, ki so jo skupaj z različnimi podjetji z področja kemije in to uspešno preizkusili in tudi že stestirali in tudi že uveljavljajo v praksi. Tudi že nekaj referenčnih objektov imajo za to. Drugo predavanje je bilo namenjeno problemu regulacije napetostnega profila. Predstavitev je imel dr. Uroš Kerin iz Siemensa, Slovenec, ki dela v Siemensu. Njegova predstavitev je bila predvsem usmerjena v spekter različnih rešitev, od klasičnih, ki so teoretično že dolgo poznane, do najnovejših z področja energetske elektronike, ki se vedno bolj in bolj uporabljajo v današnjih, bom rekel, volatilnih omrežjih zaradi obnovljivih virov. Tretje predavanje je bilo z področja daljnovodne tehnike, predvsem gre za razvoj vodnikov za zmanjšanji efekt korone, kar pomeni zmanjšanje emisij hrupa v okolje. Podjetje Lumpy Berendorf oziroma njegov predstavnik, gospod Dominik Heindl, je predstavil rešitve, ki so jih razvijali in pri tem je pomembno vlogo igral tudi Slovenski inštitut Milan Vidmar, ki je opravil vse preizkuse v visokonapetostnem laboratoriju. Pa so to rešitve, ki bi jih prihodnje lahko uporabili tudi v slovenskem prenosnem sistemu? Torej, prav gotovo. O tem, kdaj in kako bodo te rešitve uporabljene, seveda je težko govoriti, vendar nastavki so že podani. Recimo, naš projekt SynchroGrid, ki je v teku, uporablja oziroma bo uporabil tudi rešitve s področja urejanja napetostnega profila, ki smo jo danes videli. Prav tako se tudi spogledujemo z vgradnjo vodnikov za znižanje hrupa in nekaj takih rešitev smo v preteklosti že uspešno vgradili, seveda najnovejšim pa sledimo in jih bomo v bodoče tudi uporabljali. Prav tako pa tudi razmišljamo tudi o tem, da bi prešli na okolju prijaznejši izolacijski medij v naših napravah. Seveda pa se tu pojavlja pri teh rešitvah veliko drugih vprašanj, kot so recimo problem standardizacije, problem kompatibilnosti z različnimi rešitvami, ki jih različni proizvajalci razvijajo in seveda s tem potem tudi povezanim vzdrževanjem.